Dober jutr, tale je ura 8 zvečer, midva se pa furava po Italiji do izhodišča za Antelao. Za malo konteksta, takole imamo Alpe in tukile so pa Dolomiti, ki so seveda del Alp. In ta najvišji vrh Dolomitov je Marmolada, ta drug najvišji vrh Dolomitov je Antelao, oziroma tale je tudi ta najvišji vrh vzhodnih Dolomitov. In na tegale greva midva. Plan je pa čist simpel. Najprej se pa pripeljala v tole mesto, San Vito di Cadore, pa šla tlele na en parking in bova tukaj prespala. Pa naslednji dan zjutraj, pa takole, se pravi po teli poti, tlele gor do te koče, tale, Rifugio Scotter, pa od tele koče takole gor, pa sem na desno, pa tlele, do tegale, Forcella Piccola, ali kakorkoli se to prebere, v glavnem do tega križiša. In tukaj bova skoraj na polovici poti. Pa od tegale pa sam takole gor. Se pravi, tukaj prideva takole in potem sam gor in še več gor do vrha. Zdaj lahko vklopim še tlele tole, da se vidi še naklon. Se pravi, kakor zgleda, ne, tukaj ni nič hudega, pa tlele na ene 2400 se pa začne, se pravi rdeča barva, ne, to je 40 do 45 stopinj naklona in se vidi, da gre pot čez tole. Pa še tlele gor gre pa čez vijoličen del, se pravi nad 45 stopinj naklona. Se pravi, tukaj bo treba biti zelo pazljiv. Zdaj si pa lahko pogledamo tole še na temu zemljevidu. Se pravi, prišla bova takole iz tle in tukaj je tole križiše, ki pot pol zavije na gor. In tlele, na ene 2400 višine, ne, tukaj se začne ta težji del. Ker tle zgleda, kot da gre pot čez eno steno gor. Pa tukaj na 2600 višine se pa začne tale streha in potem gre pot v bistvu po tej strehi do vrha. Zdaj ziher bo pa ta pot tudi prečila kakšna snežiša, tako da morava s sabo vzeti tudi zimsko opremo. Evo, so prišla do parkinga in zdaj tukaj se pa vidi že Antelao, tale. Se zdaj oblačen gor, ampak jutri bo pa sonce, tako da bo čisto super. Spala bova pa kar ali v avtu ali pa kar tlele na tleh. Pa ob 3 zjutraj gasa do vrha. Zdaj pa še za jest treba malo narediti, sva že lačna ratala. Evo ga tega, evo ga, čak takole iz strani. Evo, že kar na noter. To je treba, takole je naravno, da bi bilo malo na ven. Še malo pa sem lahko zametla skril. Ja. Sva pozabila vilce s sabo, tako da zdaj morava pa s tole pločevinko od tun žrt. Pač, boljš ga nisva najdla. Ma ne, sam se da. Amen. Evo, zdaj pa kar v avtu zaspala za ene 4 urce, pa ob 3 vstat, pa gasa do gor. Evo naj, sva budna, spala sva lih ene 3 ure ali pa še to ne. Zato, ker se je celo noč nek folk pogovarjal, pa ne vem kva so vse delali tle okoli, tako da sploh spat nisva mogla, pa še vroče je bilo. Tako da ja, nisva lih dobro naspana, ampak zdaj je, kar je, treba jeti. Zdajle sva prišla do te prve koče, ampak va šla kar naprej, tle se nova nič ustavljala. Evo, tlele se pa vrh že vidi. Jaz se v bistvu že dan naredil, kaj je ura skoraj 5. Tle je pa ta mreža, ki so dali, zato da če je kakšen podor, da pol kamne na tole kočo ne pada.
Evo ga. Monte Antelao, via normale. Tlele naprej. Jurja sva že naredila. Mava pa še Jurja 150. Tako da še nisva na polovici. Ano. Tale je pa ta tret najvišji v Dolomitih. Tle je ena ferata gor, cena. To bomo tudi šli enkrat. Evo ga, zdaj pa še streha. Zdaj sva na malo več kot 2600 višine. In zdaj pa sam takole še do vrha. Tamle dol sva pa štartala, tam nek. Saj se ne vidi čisto dobro. Zdajle sva lih malo višji že od Triglava. Tako da zdaj do vrha še manjka 400 višinca. Tlele je pa kar strmo. Pa še ta sneg se topi, tako da je še voda dol teče. In je kar nevaren. Zdajle sva lih na 3 ure prišla. Tako da zdaj še dobrih 250. Pa sva na vrh.
Evo, tlele je zdaj 3200. Še 64 metrov. Evo ga vrh. To je to. Ja se ne vem, a je uno vrh. Ja, lej. Ja. Uno je tako 20 centi več. Bomo šli pa še kaj, a ne? Ja. A veš kaj je važen? Da mi da se računala, da bo prišla ob 11. Najbolj. Se dejansko tako hodila sva uno v redu tempo, razen tukaj pol od 2800, ko se pa že malo višina pozna. Ja, veš kaj je fora, tudi nisva jedla, ker zdaj, ko sem Ja, itak, ja. Ja, ja. Sem veš čist Ja, se vem. Pa če sem zdaj čist v isi. Pa tudi tako, ene slabe 3 urce spanja. Ja, pa to pa tudi res. Ja, se to. No, lej, sej nam rekel, da mi zadeve niso. A ne? Je bilo že manj. Je bilo že manj. Tistole tamle je marmolada. Ta je ta najvišji od Dolomitov. Ta, ki sva zdajle gor, je ta drug, ta tretji najvišji je pa tale. Tofana di Mezzo. Model vrgu jabolk ali nekaj dol. Ja, saj tako se začne. A veš, najprej jabolk, Ja. pol pa pralen stroj. Zdajle sva kar zaspala za 1 uro. Zdaj je pa vse oblačen ratal. Jaz sva že tako več kot 2 ure tle na vrhu. Ampak dobro, se imamo še dosti cajta. Najbolj, da gre tle nek. Bi tle še najmanj. Dejansko je to še najbolj. Ja. Tle je toliko nevaren za spuščati, da so porabila isto cajta kakor za gor. 1 uro sva rabila od vrha do semle. Tako 350 višinca. Ampak ne moreš hitrej. Zato, ker če ne pa tvegaš padec. Vse zdaj sva pa itak ista hujga mem. Mislim, tle bo še zdaj 400 višinca.
bo še tako malo za poplezati nadol, ampak no pa tako kakor tle, ki je v bistvu, evo, kamni, ki je plata, pa gor pesek. To je najhuj. Ker če je bila sam plata, ti priješ čevlji lahko mod, ki prime. Sam, ki je pa pesek gor, ti pa ne prime. Pa cel na enih delih je tudi brez peska, ampak še vsem nek pa ni, pa je bolj problem. Še slabih 200 metrov te plate. Zdaj pa še do tamle dol. Pol bo pa konec v bistvu težkega dela. Pol pa sam še tako potka do dol, čist normalna. Tukajle gor je tako lepot. Saj tle zgleda, ke da se ne da sam. Je v redu nekako. Boljš ke gor, una plata. Evo ga, da. Tale tabla od zjutraj je tamle dol. Tam sva, od tam imava še Jurija, od tiste table. Do tele koče morava najprej, pa tlele v to vas. Prej sva pa šla po teli ta levi, šla pa tle še desno, še malo višince nabrati, ker še nimava dost. Evo ga, sva nazaj pri parkingu. Še nisva 12 ur hodila. Mislim, 12 ur odkar sva šla od avta. S tem, da sva bila tako 2 ur pa pol na vrhu. Ampak ja, čist je bilo dobro. Evo ga, tlele še enkrat vrh. In to bo pa tudi vse za danes, tako da se ga vidimo naslednjič.